ta vojska in ta oprema organizirana ne defenzivno, ampak kot ekspedicijski korpus znotraj zveze NATO za izvajanje imperialističnih operacij v tujini. Skratka, ta ekspedicijski korpus ni zgrajen za to, da bi branil domovino in jo spremenil v neosvojljive položaje, ampak zato, da okupira nekoga drugega, da se ta nekdo drug iz njegovih neosvojljivih položajev brani. In to ne zgolj pred svetovnim policajem, pred ameriško vojsko, ne, tokrat tudi pred slovensko vojsko, ki jo slovenska politika spreminja v podizvajalca zveze NATO in ga prvič v slovenski zgodovini spreminja v okupatorja.